Cenjene dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji prve lige Telemach, prisrčen pozdrav z Kidričevega, hitro se nadaljuje 26. krok, pred nami je tekma v Šumi, tekma, ki je zelo pomembna v luči boja za obstanek. Osmi Aluminij gosti Rogaško, že pa se ekipi v družbi sodniške zasedbe podajata na zelenico. In tudi posledično pogumnejše predstave. Kureš je dobro tekel po desni, Kureš je v kazenskem prostoru, Kureš pred gol, tam je bil Mič. Birtovšek. Videl je, kako je tekel Kureš. No, tule bi zdaj lahko bilo nevarno. Na tleh Kregar, vendar brez prekrška. Poglejmo, če lahko domači zapretijo. Nevarno, strel v okvir gola strani Šubariča. Še kako prišel prav v obrambi tudi selektor rokometne reprezentance Urošu Zormanu na položaju krožnega napadalca. Če se nekoliko pošalimo, seveda, tole pa je zdaj nevarnost. Ampak Aluminij se je rešil, Kregar še enkrat v kazenski prostor, previsoka podaja za Pirtovška. Zdaj tisti, od katerega pričakuje kakšno čarovnijo Robert Pevnik. Tole je nevarno! Ni zadetka, pa to je neverjetno, kaj je zapravila Rogaška. Pešniši in zdaj tudi Krapuhin. Matič, napaka, Kregar je to izkoristil in v nevarnem napadu je Korošec. Korošec že v kazenskem prostoru, nevarno podaj, gol! Gal Kureš v 76. minuti na pravem mestu. Ja, že po tisti priložnosti pred 3 minutami se je zdelo, da je zdaj Rogaška znova bliže golu, kot pa če smo iskreni skoraj da vso tekmo. Gal Kureš pa do zadetka, nevarna podaja Korošca z leve strani in tole je gol, ki je vreden morda še nekoliko več. Vsaj lahko ob koncu tekme, če ostane pri tem izidu. Kureš na pravem mestu, tule je Jovan zamujal ob Korošcu. So sledile tekme brez uspeha, samo ena točka na zadnjih 5 tekmah. Če bi danes Radomljani presenetili Domžalčane, ki imajo sicer, če ne bo spremembe izida, ostal pri 11 točkah, ki jih je upisal na svojem stadionu. Zdelo se je, da se domača forma Šumarja dviguje. No, zdaj priložnost za 2:0. Vendar neuspešen. Robert Pevnik, boleč poraz v boju za obstanek. Kako ste ga vi pospremili z roba igrišča? Kaj je manjkalo vaši ekipi tako z mojega zornega kota se je zdelo, da morda nekaj poguma konkretnosti v napadu? Pa seveda, da zelo, zelo dinamičen, bom rekel, ta derbi. Če je to derbi, to je ena bitka, ki ne bo odločila prvenstva, niti kdo bo izpadel, niti ne. Nič ni izgubljenega. V soboto so Domžale. Kar se tiče pa današnje tekme, pa nimam kaj očitati svoj ekipi. Mogoče je premal zadržana žoga, mogoče je premal konkretnosti in tako tekmo odloči en gol. Je odločil, mislim, da smo še tudi po 1-0 držali ritem, imeli 2-3 100% priložnosti, nismo zabili in treba čestitati Rogaški na zmagi. Mi se pa že obračamo na Domžale. Je morda iskati samo zavest v zadnjih 5 minutah, ko so fantje videli, da se pa vseeno da v napadu, če stopijo nekoliko više? Pa ne, se so vedeli, da se da. Enostavno prije tekma, ko si take tekme, si ne ustvariš veliko priložnosti, niti nasprotnik se jih ni odločila ena in tako sem rekel, glave gor, nič ni izgubljenega, niti malo, sobota so Domžale in gremo naprej. Veliko igralcev se že vrača, ki so bili poškodovani, tako da se kompletiramo in iz tekme v tekme bomo močnejši. Jaz bi rekel, ena res dinamična tekma, super za pogledati, premal golov, to je škoda. Pa še enkrat, čestitke Rogaški na zmagi in mi pa moramo razmišljati o Domžalih.
Hvala. Robert, še za podpričko, bo samo eno izjavo, prosim. Lahko. Sam rečem, ne? Ja, kar zdaj. Ja, za podpričko bo tole. Robert Pevnik za podpričko, sicer danes ne tako dobro razpoloženi, kot bi bili sicer, ampak prejeli ste nagrado za trenerja leta, oziroma štirje treneri ste jo prejeli. Kaj vam to pomeni, koliko, na primer, neke potrditve dobrega dela zaradi te nagrade? Pa seveda, da je to ena velika potrditev, tako za klub, kot za mene in moj strokovni tim, tako da tudi dan se je pokazal, da s to mlado ekipo smo lahko zelo konkurenčni, ustrajali bomo na eni viziji, normalno, da sem jaz tudi ponosen na vse, najbolj na igralce, ki se borijo na igrišču, da lahko jaz tudi to in strokovni tim da in klub, ki vse skupaj dobro organizira, nam sledi, da lahko jaz prijem to nagrado in to je delo vsih v klubu. Sem ponosen, tudi ni mi to, danes boleč poraz, ker fantje niso razočarali zborbeno se po to, ne. In ne bom na robe rekel, da so se res bolili, bili agresivni, tako da ni boleč. Ta, samo nadaljevati je treba in potem tudi pride ta športna sreča, zabiješ takrat, ko je najbolj treba in odločiš tekmo. Dominik Beršnjak, pomembna zmaga, velika zmaga za Rogaško. Danes ste vi ekipo vodili z roba igrišča. Ste morda pričakovali še bolj našpičen Aluminij? Vas je nasprotnik morda nekoliko razočaral ali pa ste vi enostavno bili tako konkretni na zelenici, da je plot vsega skupaj? Ena nič. Ja, najprej hvala za čestitke. Kar se tiče nasprotnika, jaz ne bi komentiral, jaz sem vesel za naše fante, da so pustili srce na igrišču, so pokazali dobro predstavo in mislim, da smo povsem zasluženo zmagali. Druga zaporedna zmaga za 1:0 v jesenskem delu niste niti enkrat slavili s tem izidom, zdaj pa dva velika derbija za obstanek pripeljati do konca s tem rezultatom. To kaže, da ima ekipa Rogaške izjemen karakter. Ja, predvsem karakter pa, kot bi rekel, da velike ekipe zmagujejo z 1:0. Ne. Še enkrat smo ohranili mrežo nedotaknjeno, na to smo ponosni. Pripravili smo si kupico priložnosti, lahko bi še zadeli kakšen zadetek, ampak zmagi se ne gleda v zobe. Če se ozreva naprej, zdaj prihaja Mura, če bi še tam uspeli oziroma proti Muri uspeli slaviti za 1:0, bi morda še eno ekipo povlekli nazaj v tale boj za uvrstitve, ne, od 10. pa do 7. mesta. Ja, mi, tako smo že v vseh intervjujih rekli, gremo tekmo pa po tekmo, tudi na to tekmo se bomo pripravili. Verjamem, da doma smo silno neugoden nasprotnik in jaz tudi upam in vem, da bomo to tekmo doma dobili. Koliko, kako zadovoljen je bil Oskar Drobne z današnjo predstavo? Zelo zadovoljen. Najlepša hvala in srečno. Hvala vam. Tin Martič, kapetansko jasno, je potrebno stopiti pred mikrofon tudi po takšnem težkem porazu v boju za obstanek. Kaj je manjkalo danes? Zdelo se je, da je ima Rogaška nekaj več morda poguma, predvsem v igri v napadu, nekaj več kot ste ga imeli vi, se strinjate? Pa da, možda nam je fala neka točka na i u završnici. U par situacija smo možda otvorili na krilu neku situaciju za otići 1-1 gdje se to treba riješiti. Okljevali smo u toj situaciji, nismo išli naprijed, oni su bili puno direktni nekako u tim situacijama. Na kraju derbi 50-50, čestitati njima na borbi, borbena utakmica. Derbi se ne igra, nek se zmaguje, nažalost mi danas nismo i idemo dalje. Je bolje za vas, da si tekme sledijo ena za drugo, da se niti ne preveč ukvarjate s tem porazom in da imate takoj novo priložnost za dokazovanje? Ja, to je ljepota nogometa, ne? Iduća tekma, zmagaš, sve pozabiš. Ljepota nogometa, kad nas drži, zato volimo tu igru. Cene Kitek, zelo zahtevna tekma, fizično zahtevna tekma, ampak Rogaška je dobila tekma, ki je morda štela 6 točk. Če gledamo boj za obstanek, proslavili ste jo zelo glasno. Kaj pa vam pomeni ta zmaga danes v Kidričevem? Ja, hvala za čestitke. Veliko nam pomeni zmaga, ker vemo, da to ti tekme šteje dvojno, isto prejšnji teden proti Radomljam. Ja, zavedali smo se, kakšen je vložek, kaj lahko dobimo oziroma kaj lahko zgubimo. Tako da tudi vidimo se, mislim, na tekmi, da je bila bolj živčna, tako da smo zelo veseli, da smo si prigrali nove tri točke. Tako vedno trener pravi, gremo dalje, vsaka tekma je za sebe nova in gremo na slednjo tekmo po tri točke znova. Kaj ste morda videli z roba igrišča v prvem polčasu, da je manjkalo vaši ekipi, kaj je potem bilo dovolj za zmago v drugem polčasu, ko ste tudi vi dobili priložnost?
Pa mislim, manjkalo. Borili smo se vsi od prvega do zadnjega, od prve minute naprej. Tudi v prvem polčasu smo imeli, mislim, nekih par pol priložnosti, nismo jih izkoristili, v drugem polčasu na srečo šla žoga not, tako da na koncu je bila res borba, še v defenzivi, da smo to pokrili, ker so oni skozi napadali zadnjih 15 minut in na srečo nam je uspelo. Čaka vas tekma z Muro, črno-bele, lahko nekako pahnete tudi kar blizu, ne, boja za ta zadnja mesta, boj za obstanek, to bo še nek dodaten motiv? Ja, res je, vemo, da Mura nima toliko prednosti pred nami, da ne bi mogli tudi ujeti, če tudi tekmo dobimo v nedeljo, tako da bo še zanimivo.